Prosimo za razpravo. Kolega Reberšek, imate besedo. Hvala lepa za besedo, spoštovani predsedujoči. Ja, se spomnite, kako so v stranki SD in pa v stranki Levica pred volitvami obljubili, kako bodo zgradili 30 tisoč stanovanj do leta 2030. Danes so to le prazne obljube, neke prazne besede, ki ostajajo v neki daljni prihodnosti. Celo Luka Mesec, koordinator Levice, pravi, to se bo zgodilo do daljnega leta 2030. Leta 2030 bodo novorojenčki, ki bodo rojeni v tem letu, takrat, leta 2030, bodo že obiskovali prvi razred osnovne šole in stanovanje potrebujejo danes, ne leta 2030. Upam, da to ni tista solidarna prihodnost, ki ste si jo v koaliciji Roberta Goloba tudi zamislili. In kako hitro umre solidarna prihodnost. Pred volitvami govora o 30 tisoč stanovanjih, danes poslušamo obljube o 1000 stanovanjih na leto, se pravi, da nas do solidarne prihodnosti loči še 30 let. Dobivamo najbolj številčno slovensko vlado, gre za prvo največjo zgodovinsko brezplačno širitev javne uprave. Njen namen pa je, da poskrbi za socialno varnost vseh odsluženih kadrov, razen Marka Bandellija. Gre za najbolj socialno čutečo vlado v zgodovini Slovenije. Imamo vlado, ki se s problemi seznanja in to počne že celih 8 mesecev. Kdaj bo pa začela ta vlada delati, pa seveda še ni najbolj jasno. Verjetno boste morali sprejeti kakšno časovnico. Vam pa povem, da so ljudje s stanjem v državi zelo dobro seznanjeni. Vsak dan se seznanjajo z draginjo in z visokimi cenami. Vsak dan se seznanjajo s tem, da morajo, če želijo priti do svojega zdravnika, stati v kilometrskih kolonah. Stanjem v državi pa se bodo slej ko prej seznanili tudi sindikati in pa ljudje, ki komaj oziroma s težavo se prebijajo iz meseca v mesec. Povabil vas bojo na proteste, ker boste z njimi lahko tudi protestirali. Seveda pa na te proteste ne boste prišli s kolesi. V Novi Sloveniji bomo seveda proti novim ministrstvom nasprotovali, ne bomo podprli novih ministrstev. Samo naš bivši minister za infrastrukturo, Jernej Vrtovec, on je pokrival področje infrastrukture, pokrival je področje energetike, zelenega prehoda. Danes po tem državnem zboru odločamo o tem, da bomo imenovali tri ministre, ki bodo pokrivali ta resor, ki ga Jernej Vrtovec kot bivši minister pokrival sam. In potem poslušamo neka zagotovila vladnih predstavnikov, da širjenje ministrstva ne prinaša dodatnih stroškov. Seveda prinaša dodatne stroške in tudi dodatno birokracijo. Samo poglejmo primer enega izmed kandidatov za ministra. Zaželil si je svoj lastni WC, zaželil si je svoj lastni tuš, da ne omenjam pogleda na Kamniško-Savinjske Alpe in vse to prinaša dodatne stroške. Kje so še ostali državni sekretarji, dodatni ministri? Reorganizacija vlade in dodatna ministrstva, kot sem rekel, prinašajo dodatno birokracijo, prinašajo dodatne stroške in vse to bomo občutili vsi državljani. V Novi Sloveniji seveda temu nasprotujemo. Ta vlada je sprejela davčno reformo in državljani imamo, vsi tisti, ki delamo z novim letom, zato ker delamo v denarnici manj. Dnevno gledamo stopnjevanje konfliktov v javnem sektorju, razpad zdravstvenega sistema, spremljamo draginjo, inflacijo, ne nazadnje nezadovoljstvo med podjetniki. Vlada pa za vse te odgovore enostavno nima resnih odgovorov. Ne? Ukvarja se sama iz sabo in današnja točka dnevnega reda to tudi dokazuje. V Novi Sloveniji nasprotujemo politiki te vlade in načinu, na kakšen način se ta vlada lotila reševanja izzivov, ki jo tudi čakava. V tej vladi se ne ukvarjate z resnimi problemi, zdravstvo razpada, ljudje čakajo v kilometrski koloni, da pridejo do svojega zdravnika, gospodarstvo in ljudi, ki delajo, pa kaznujete. Dvigujete jim davke in nižate jim plače. Da ne govorimo o visokih cenah elektrike in drugih podražitvah. Kaj pa so prioritete te vlade? Prioritete te vlade so reševanje starih kadrov.
Vrača se nekdo, ki je vrgel puško v koruzo. Vrača se kraljica aneksov. Današnja točka dnevnega reda govori o tem. Reševanje starih kadrov. Prehranske smernice, to je prioriteta vlade. Kaj lahko jemo, kaj ne smemo jesti. Prioriteta vlade je, da nas prepričuje, da je let s Falconom cenejši, kakor vožnja z avtomobilom na Dunaj. Protestirate sami proti sebi. To so vaše prioritete. Višji davki, nižje plače za vse, ne zgolj za peščico, stresni testi v zdravstvu in tako naprej. Ukvarjate se z napačnimi stvarmi, ukvarjati bi se morali za to, da bi naši ljudje, naši državljani bolje živeli. Ukvarjate se pa sami sabo in reševanje starih kadrov. Predlagam, da zapremo radiatorje in gremo vsi plesati. Hvala. Hvala. Postopkovno, Urška Klakočar Zupančič, izvolite. Spoštovani gospod Reberšek, na moje postopkovno bo, da opozorite spoštovanega poslanca, da naj se drži teme. Prosim, da res, takole vam bom rekla, pridite v kabinet pa si poglejte, saj poslanska skupina SDS je že zaprosila za dokumente. Ne bom dovolila, da se boste tukaj javno lagali. Ne bom. Poglejte dokumente, pridite z dokumenti in jih pokažete. Če vas pa slučajno, mislim, jaz drugega ne znam predstavljati kot samo žrelu bosumje, to je pa vaša stvar. Ampak prosim, vzdržite se vseh laži. Ne prepričujem nikogar, podatki so, kakršni so in so na voljo vsem. In prosim, da opomnite, spoštovani predsedujoči, da naj ne laže, ker nikogar ne prepričujem. Samo podatke smo dali ven. Tako, če pa vam je hudo, ker niste vi bil ta, to je pa vaša stvar, ne moja. Tako da nehajte, tega ne bom dovolila, nikoli. Zdaj ugotavljam, da to ni bil postopkovni predlog. Jaz v njegovi razpravi nisem zasledil laži, to je pač vaša ocena, tako da prosim, da v nadaljevanju se držimo poslovnika. Gremo na